Dragi gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni v pregledu novic. Z novim letom se začenja tudi nova sezona oddajanja napovedi za odmero davkov. Finančna uprava Republike Slovenije naj bi pod drobnogled vzela vse, ki oddajajo nepremičnine v turistični najem. Vsem, ki doslej tovrstnih dohodkov niso prijavili, pa ponujajo možnost samoprijave, ki je mogoča do konca tega meseca. Na terenu pa je tudi naš novinar Luka Svetina. Luka, pozdravljen. Ja, lep pozdrav. Zdaj smo v pisarni davčnega svetovalca in nekdanjega direktorja davčne uprave Republike Slovenije, magistra Ivana Simiča. Pogovarjava se o aktualni fiskalni politiki. Kako ocenjujete torej fiskalno politiko trenutne vlade Mira Cerarja? Ja, torej, trenutno ne moremo čitati nič, ker dokler imamo, bom rekel, presežek davčnih prihodkov nad odhodki, je to v redu. Res pa je, da temu prispeva tudi veliko gospodarska rast. Kot že rečeno, govoriva torej o gospodarski rasti. Vlada se s tem rada hvali. V kolikšni meri dejansko za gospodarsko rast v Sloveniji zaslužna aktualna vlada Mira Cerarja in v kolikšni meri nasplošno svetovna gospodarska rast? Jaz mislim, da Slovenija je premehna država, da bi lahko aktivnosti v Sloveniji vplivali na neko gospodarsko rast. Res pa je, da to ni moje področje, da je to področje makroekonomistov, ki vejo, kaj več povedati. Je pa tudi dejstvo, da Slovenija je odvisna, bom rekel, od Nemčije in teh drugih, bom rekel, držav, kam največ izvažamo. In to je v glavnem posledica, torej v Evropi je dokaj visoka gospodarska rast in normalno mi smo na tem vlaku in imamo tudi mi svoje pluse. No, zdaj vlada je pred kratkim torej zavrnila predlog Slovenske demokratske stranke, da se dejansko torej stopnja DDV-ja vrne nazaj na predkrizno raven. Kako komentirate to odločitev vlade? Torej, ta odločitev vlade je bila za mene malo prehitra, morali bi še malo razmisliti. Ob tem želim podariti, da sem jaz bil zagovornik povečanja davčne stopnje iz 20 na 22, kar sem že tudi, kar je bilo tudi zapisano v poročilu fiskalnega sveta iz leta 2011. Potem je bil ta DDV povečan 2014, kajti DDV je davek, ki najhitreje poveča davčne prihodke v proračunu. Sedaj, ko imamo gospodarsko rast, ko imamo presežke prihodkov nad odhodki, pa menim, da je prišel čas, da se ta stopnja DDV zmanjša in mislim, da bi povrnitev na 20% bila pravilna. Ja, torej, če sem prav razumel vaše mnenje, bi se moral davek znižati, pa vlada tega ne želi. Kakšne posledice bo to imelo za Slovence? Za Slovence bo imelo to, da se bo vse prokazovalo še naprej lepo, kajti presežek prihodkov bo večji, kot je bil sedaj. Imeli bodo pokrite stroške, imeli bodo tudi rezervo za zvišanje plač državnim uradnikom, s tem, da jaz menim, da bi morali najprej videti, kateri državni uradniki so pridni in kateri niso pridni in tam delati rezerve pri plačah. Ok, gospod Simič, najlepša hvala za vaše besede. Hvala vam. Beseda pa nazaj v studio. Največja opozicijska stranka SDS je pripravila program za prihajajoče parlamentarne volitve. Program Slovenske demokratske stranke obljublja dosledno izvajanje šengenskega mejnega režima in preprečevanje nezakonitih prehodov meje. Hkrati napovedujejo nujne ukrepe za depolitizacijo policije in normalizacijo pogojev njenega dela. Okrajno sodišče v Novem mestu je nekdanjega pravosodnega ministra Aleša Zalarja oprostilo obtožb o zlorabi položaja pri imenovanju Boštjana Škrleca na mesto generalnega direktorja Vrhovnega državnega tožilstva leta 2012. Zalar je na omenjeno mesto predlagal Škrleca, kljub temu, da je vedel, da je bil postopek izbire izpeljan nezakonito. Tožilstvo je na odločitev sodišča že napovedalo pritožbo. Sindikat poklicnega gasilstva Slovenije je preklical stavko, napovedano za 10. januar. Niso pa razpustili stavkovnega odbora, ki ga nameravajo ohraniti do izpolnitve zavez iz podpisanega stavkovnega sporazuma, ki je bil podpisan pretekli petek. Sporazum med drugim obljublja dvig plač vsem operativnim gasilcem. Janko Veber, podpredsednik stranke Socialnih demokratov, je danes predsedniku stranke poslal svojo izstopno izjavo. Veber, ki je sredi decembra že izstopil iz poslanske skupine SD, se bo na prihajajoče parlamentarne volitve podal stranko Združena levica, Demokratična stranka dela. Da v stranki SD ni vse tako, kot bi moralo biti, vemo že dolgo. Ako iz stranke izstopi podpredsednik, lahko sklepamo, da je vzdušje res na dnu. Potem, ko je poslanec Janko Veber konec lanskega leta izstopil iz poslanske skupine Socialnih demokratov,
je predsedniku stranke Dejanu Židanu poslal tudi izstopno izjavo iz stranke, posledično pa odstopa tudi iz funkcije podpredsednika. Razlogi za takšno odločitev so vsebinske narave, saj se ne morem več poenotiti stališči in odločitvami stranke, ki grejo v smer, da pravzaprav razvrednotijo vse tisto, kar so generacije in generacije v Sloveniji ustvarjale. Weber obsoja razprodajo javnega premoženja, ni se strinjal s prodajo 15 državnih podjetij, zdaj pa kot pravi sta na udaru Luka Koper in farmacevtsko podjetje Krka. To, da lahko vlada opravlja pogovore brez pooblastila državnega zbora, da želi predati del kapacitet zemljišč za vzpostavitev sporedne luke v Luki Koper, poleg tega zagotoviti tudi možnost, da upravlja s ključnim delom železniške povezave, dejansko pomeni nadaljevanje tega procesa in zelo veliko oškodovanje dejansko vsega slovenskega gospodarstva in predvsem izgubo dodane vrednosti. Janko Weber podpisal sporazum z Združeno levico, demokratično stranko dela o sodelovanju, ni se pa hotel izjasniti, ali gre za stranko, s katero bo sodeloval na volitvah. Glede na to, da sodelujete z iniciativo delovnega socializma, menite, da je socializem tisti, ki manjka Sloveniji, da bi bila uspešnejša, srečnejša? Sloveniji predvsem manjka odnos do ljudi, manjka odnos do tega, kar smo kot generacije ustvarjali v Sloveniji in to ni mogoče razumeti samo kot socializem, namreč skupna zasebna lastnina pomeni, da ima vsak državljan, vsaka državljanka v Republiki Sloveniji svoj delež, tako v Luki Koper, tako v zavarovalnicah, tako v bančništvu, skratka v vseh podjetjih, za katere pravijo, da so sicer v državni lasti, dejansko so pa v skupni zasebni lasti državljank in državljanov. In zato, ker smo vsi lastniki tega, smo vsi tudi kapitalisti. Sicer pa je Weber tudi preko Twitterja stranki SD očital, da jo je prevzel podjetniški lobi. Kaj pa v resnici pomeni politično kupčkanje in spreminjanje stališč ob začetku volilnega leta, ocenite sami. No, v studiju pa se nam je pridružila novinarka portala Nova24TV.si, Marjanca Šajhar. Marjanca, kaj si lahko gledalci danes preberejo? Ja, lep pozdrav, Urška, lep pozdrav tudi vsem gledalkam in gledalcem Nove24TV. Na spletnem portalu Nova24TV.si je danes zelo pestro, tako pišemo na primer o slovenski levici, ki je spet izrabila tragičen dogodek za politične namene, pompozno poveličevanje partizanstva in pa prikrivanje zgodovinske resnice. Gre seveda za dogodek ob 75. obletnici poslednjega boja Pohorskega bataljona, kaj in kako manipulirajo z javnostjo in pa zgodovinskimi podatki slovenski levičarji, pa si preberite na naši spletni strani Nova24TV, kakor tudi to, kako znajo levičarji dobro poskrbeti za svoje otroke. Naprimer, sin evropskega poslanca Vajgla se masti v dobro plačani službi na stalnem predstavništvu Republike Slovenije v Bruslju, sicer pa se karieri očeta Iva Vajgla in pa sina Uroša, tukaj ga lahko vidite, dobro pripletata, kako pa več na našem spletnem portalu, kjer pišemo prav tako o različnih zanimivostih, kot je naprimer ta knjiga, ki buri ameriško in pa tudi svetovno javnost v zvezi s Trumpom, in sicer Trump seveda zanika vse navedbe, prav tako pa pišemo tudi o migrantih, torej ena od zgodb, kjer je žrtev posilstva umrla migrantskemu posiljevalcu na Švedskem, ni treba plačati odškodnine. Pišemo pa tudi o diktatorju Cerarju in pa reševanju vojaka Ahmada pred Hrvaško. To je sicer članek oziroma kolumna Petra Jančiča, kaj je v njej ugotovil, pa na spletnem portalu, kjer vas čaka še veliko drugih zanimivosti in pa novici sveta in pa zabave. Hvala, Marjanca. No, visoke januarske temperature nas čakajo tudi v prihodnjih dneh. Že vse od konca decembra namreč traja obdobje neobičajno toplega vremena. Poglejmo, kaj napovedujejo vremenoslovci.
Danes bo na zahodu oblačno, predvsem po Sočju bo občasno rahlo deževalo. V srednji in vzhodni Sloveniji bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Zjutraj in dopoldne bo po nižinah megla. Ob morju bo pihal jugo, ki se bo proti večeru krepil. Najvišje dnevne temperature bodo od 6 do 11, ob morju okoli 15 stopinj Celzija. V noči na torek se bodo padavine na zahodu okrepile in proti jutru zajele tudi v srednje kraje. Jutri bo oblačno in občasno deževno, ob morju lahko tudi zagrmi. Najnižje jutranje temperature bodo okoli 5 na severu, malo nad nič na Primorskem do 11, najvišje dnevne od 4 do 9 na Primorskem do 14 stopinj Celzija. Dragi gledalci in gledalke, hvala za vašo pozornost. Nocoj v 20. uri ne zamudite oddaje Zamolčano z voditeljem Aleksandrom Rantom. Z gostom dr. Stanetom Grando bosta spregovorila o resnici o Dražgoški bitki. V novicah pa smo z vami vsako uro, ne spreglejte pa tudi večernih novic ob 19.30. Do takrat pa nasvidenje.